Za konec današnje oddaje pa smo prihranili Alenko Godec in njeno psičko Elo. Srečali smo ju v trgovini Mr. Pet na Rudniku. Ta mi je všeč. Vizate. No, pet. Živjo, dober dan, pozdravljeni. Sva se mogli oglasiti, ker je tole ena redkih trgovin, kamor grela res rada. Me veseli, da ste nas obiskali. No, pa ne, zanima, ker pri Boljški so pa njena zelo, no, nasploh hrana. Ampak pri Boljški imate kaj fajnega za njo, za kuške. Ampak za kakšen namen ali kar tako malo za pocrklet? Za pocrklet. No, sicer zdaj smo malo v zdravstvenih težavah, ampak vsem bi se pozanimala, kaj tazga. Bolj zdrave narave, recimo. Mogoče zraven vključila še tako majčkan, da bi bilo za zobke čistiti kakšna zadeva. To bi bilo pa super. Pri njenih 12 letih ne bi bilo slabo, ne? No, kar stopa pogledat. Teba. Tukaj imamo plug-off, dental bites. Aha. To so ene super zadevce za takle malo starejše kuške. No, sploh, če pač ne pustim mogoče umivati zobkov ali pa če jih nikoli nista. Ja, tako, to sva je eno obdobje, ki je imela malo težav, ampak to pa res nismo pa zelo pridni bili pri temu. Ampak moram potrkati, ima kar dobre zobe. Super, pa sta dobro speljali, ja. Ja, ne sta pravilno se prehranjevali. Tako, v glavnem, tako. Tole ene 4 na dan lahko komotili date, a ne, oh, brez kakšne škode. Ona bi jih še več, ampak okay. 4 bo tudi v redu. Bo tudi v redu, ja? Ne? Super. To je kot ena pač preventiva, ne? Tako da se ne bi začeli zobne obloge nabirati. Če pa že kaj je, recimo, lahko se pa tudi naučiva majčkan čistiti, ne? Ja, kot te začetne korake, to mogoče. To pa bi potrebovali malo, ja, ja. Mal učne urce. Zdaj takole, v zadnjem času pravzaprav vidite, da ta kozmetika zelo napreduje, ja, in se majčkan lažji koraki. To zame čist. Medi sem imela takam eno ščetko pa neki sicer eno pastico, ampak to je pa zdaj pa... Za začetek nekako super. Predlagamo zdaj, če sploh še niste zobne paste uporabljali, tale naprsnik z srebrovimi ioni. To se da na prst in se čisti zobke. Kuža je nekako malo bolj zadovoljena, ne? Ker zobne ščetke še nikdar ni srečal in je res čudena, ne? Kaj pa se zdaj dogaja. Ja. Ni potrebno uporabljati zobne paste, samo sperete, posušite. Ja. Nekje 3 mesece zdrži taka le reč. No, to je meni zelo praktičen, ker takrat mogoče tudi zaradi tega nisva toliko zelo prakticirali, ker res, če je ta ščetka in tist trdo, se mi je zdel, da sem jo kdaj mogoče tudi zadela, pa to se mi zdi pa blazno praktičen in točno res čutiš, kje tako, si in kako. Res je, boljši super, občutek imamo. Super iznajdba. To so pa potem silikonski nasleden korak, dalj časa zdržijo, lahko uporabljamo zraven tudi zobne paste, recimo od Biafarja. Tale je zelo fajn, ker ima okus po jetrih, a ne? Tako da to še mečkam bolj z veseljem, a ne? Vse to počnemo. Vse prilagojeno, ne? Tako, kot za otroke, a ne? Ja, isto, ja, super. Potem pač nanesete zobno pasto gor, je encimska, tako da pomaga topiti, če so že zobne obloge, če pa tudi preprečuje pač nastanek, a ne? Definitivno bova sprobali to, ampak če zares, ja, ker to se mi zdi pa veliko bolj praktičen, no, pa da smo redni, a ne, pri teh zadevah je pač najbolj pomembno. Enkrat na dan pa, a to je treba... Enkrat na dan smo že zelo pridni, ne? Tako, če smo pa kakšen dan mečkan bolj, recimo, ne vem, imamo kakšne obveznosti, a ne, se tudi zgodi. V takem primeru lahko uporabimo tale Biafarjev zaviralec zobnih oblog. Aha. Potresemo eno žličko kar po briketih. Aha. In kuža to z veseljem, to poje nima nekih okusov posebnih, je čist naravna zadeva iz rjavih alg. To pa sam sproži ta samo očiščevalni učink v usti votlini. Ja, zdaj glede na to verjetno, da se potem večkrat tudi negujete in kopata, ne, bi vam jaz priporočila tale šampon vrzal od Jean Poja. To je zelo taka ena kvalitetna, dobra kozmetika. Je za pogosto uporabo, ni saponinov noter, tudi nekih dišav posebnih, nekaj kuški to ponavadi ne marajo. Seveda, itak. Tako da, nežno, tako, tako in rečte ga 1:4, tako da imate to za kar dolg časa. Da je to kar za nekaj časa. V bistvu,
ne bo zla dlake, lepa je, svetliča je in za večkratno uporabo. In je tudi za take malo bolj dolgo dlake. Ja, absolutno. Počas imajo tudi šampone po barvah dlake. Tudi to je res, samo ker ona je belo-črna, ne bi se mehan težko odločila zdaj za kjero, ali belo ali črno. Ker menka cela črna ratala barva, ali te ne bomo še. Tako, zdaj bi se mogoče še v tej priliki povabila na naš seminar, ki se bo odvija na Celovški cesti, Mister Pet, v trgovini. Poznam. Tako, tam je v bistvu, gostujemo svetovno znanega gruminga, grumerja, Paula Fervila, ki je tudi soustanovitelj tele, pravzaprav ustanovitelj tele blagovne znamke. Mislim, da bo res imel ene take praktične nasvete, kako bi Eli še mogoče lepše uredili kožušček. Tako da odlovabili. Ja, z leti se tudi dlaka spremeni. Se spreminja, tudi tako, sigurno bom imel. Vse stvari podobno kot pri ljudeh, ne? Isto gre. Ja. Tule bi vam še dala tale letak, da ne pozabite. To je 13. februarja ob 17. uri na Celovški cesti, toplo vabljeni. Aha, spet kaj izvedla pametnega, okolj nege kuškov. Lepo, super. Imam tudi vašo kartico. Lepo, sploh nisem dvomila. Hvala lepa. Hvala. Kole vam s tem doteno našo vrečko. Ja, lepo prosim, ja, kaj danes pa res nijem čist nad sabo. No, zdaj smo pa res tako lepo bio, so iz škroba, tako da so bio razgradljive, tako da brez slabe vesti vzamete. Smo čist eko in ozaveščeni. Ja, lepo. Bom pa še kar tole vabilo noter dala, da bomo lažje. Tako. Hvala lepa. Najlepša hvala. Hvala za prijaznost in vse informacije. Hvala, tudi vam pa lep dan želim. Adio. Adio. Toliko za danes, dragi naši prijatelji. Za konec pa naj vas povabim še k branju februarske revije Moj pes, v kateri najdete veliko zanimivih člankov in tudi članek o tem, kako je naša bajka prestala operacijo križnih vezi. Nasvidenje.